Lepo pozdravljeni, dobrodošli, spoštovani gledalci in gledalke. Kako dobro skrbite za svoje telo? Dobro? No, upam, da. Predvsem pa vam pomagamo, da boste zanj skrbili še boljše in predvsem, da boste dobili prave informacije. Tako je tudi danes v naši družbi fizioterapeut Izidor Ivanovič iz fizioterapevtske ordinacije Korpus, ki se nahaja torej ne samo v Ljubljani, temveč tudi v Novem mestu. V Ljubljani čisto nova prenovljena ordinacija, ki vabi tudi naše gledalce in gledalke in sicer na brezplačni pregled in svetovanje. Telefonsko številko za naročilo pa boste lahko ujeli med oglasnim blokom. Kajti tale čas bova namenila današnji tematiki, ki pa se torej navezuje na kalcinacije. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Tako, lepo pozdrav. Takole. Govoriva o kalcinacijah, ampak ja. Za sam začetek, kako se te kalcinacije kažejo? Kako se kažejo? Ja, sama kalcinacija sama po sebi ne dela težav, dokler ne pride do nekih simptomov ali znakov. Če govorimo o teh kalcinacijah, ki se predvsem nekako razvijajo v lokomotornih sistemu, torej ob sklepnih, ne, večinoma. Čim notranje kalcinacije se pa velikokrat lahko odkrijo z kakšnimi drugimi internimi posegi, kot jih imajo pač v interni medicini. Ne? Zelo znane so zelo velikokrat pogoste v pljučih kalcinacije, recimo kalcinacije v ob srčniku, ob teh organih, ne? Ob jetrih in tako dalje. Nalaga se ta pač, temu rečemo, depozit kalcija. Zdaj, zakaj se to nalaga? Tudi v ostalih obsklepnih strukturah, predvsem v rami, je še vedno ena taka tematika, se nekaj več teorij obstaja, ampak najpogostejši vzrok je ta, da pride do nekega kontinuiranega draženja. Torej to pomeni, do draženja. Tako, neko kontinuirano draženje ali pa enkratno močno draženje povzroči neko poškodbo. In ta poškodba sprovocira, torej nekako signalizira, da se začne na to mesto nalagati kalci. Ni pa eden od krivcev tudi prehrana, ne, da pride do kalcinacije. Ni, ker imamo tudi v področjih, kjer bistveno manj kalcija, recimo zaužijejo, pa ni nobene korelacije, da bi bila kalcinacija s tem povezana. Ne? Pa, ne. Kaj pa absorpcija? Absorpcija kalcija je pa, tako je, ne, 99% vsaj kalcija, ne, moramo vedeti, da gre za potrebe kosti in pa zob. Vse ostalo pa se mogoče nekje prerasporedi za delovanje ostalih organov. Ali je lahko eden od možnih nastankov kalcinacij tudi to, da se premalo gibljemo? Pa ne bi rekel, da se premalo gibljemo, predvsem, recimo, če govorimo o kalcinaciji v rami, tega je največ. Kalcinacije v rami, predvsem na drugem mestu so kalcinacije ob kolenskem sklepu, potem ob gležnjem, mislim, sklepu gležnja, zgornjega skočnega sklepa. Največkrat je posledica pasivnosti. Recimo, predvsem opažamo večino kalcinacij pri ženskah starih 35 do 65 let, 40 do 55, tako nekaj pač odvisno, katere raziskave gledamo. In nekako povezuje to z sedečim poklicom. In zakaj? Zato, ker ramenski obroč, ko pač ženske večinoma delajo sigurno taka sedeča dela, pisarniška recimo več ali manj, ne gibajo dost. Enostavno mišice ramenskega obroča se povesijo. Tetive se preveč raztegnejo, potem gre recimo popoldne, ne vem, telovaditi, kakorkoli delati, kaj pride spet v neko drugo skrajnost, ne, in naredijo neko mikrotravmo, recimo, ne. In ta mikrotravma na to pol, potem reči, pravimo sprožja ali pa triggerira nadaljno nalaganje kalcija v teh strukturah, ki pa še ni, kar pa še ne vodi do nekega problema, ne. Moramo vedeti, da kalcij šele povzroča težave takrat, ko se vname, ko povzroči vnetje, oziroma ko pritisne na določene strukture v samem sklepu. Ali pa je že toliko velik, da mehansko ovira gibanje sklepa. Ne, recimo v ramenskem obroču se to kaže z bolečino, z močno bolečino v rami, hočejo dvigant roko, jo, glih, sam ta gib naredim, pa me fajn zaseka, ne. Ali pa po noči ne moram spati na rami, me zelo boli, ali ne vem, če se že potegnem odejo, me fajn štihne, ne. Ali pa roko lahko odvigne samo do tega položaja naprej, nikako več ne zmorem. Ne? Ali pa vsi gibi so v redu, samo tam pa delajo težave. Recimo, to so najpogostejše opisi pacijentov, ki pridejo s kalcinacijo. Ne? Ali je recimo kalcinacija v tem predelu gležnja lahko povezana pri ženskah z tem, da rade nosimo visoke pete? Tega niso odkrili. Nisem. Ne. Predvsem tukaj kalcinacija, recimo, lahko rekli pa, da je povezana z nogometaši večinoma. Ne. Nogometaši? Ja, spravo footballer's ankle obstaja ena zadeva. Praktično ne gre za kalcinacijo v smislu prostega tipa, da bi bila nekje prosta v sklepu,
ampak je nek podaljšek zaradi kontinuiranega draženja, torej stalnega draženja določene kostnine in se potem nabira na enem robu določene kosti, kar onemogoča tudi nogometaša, potem je normalno gibanje v sklepu. Ne. Tako, torej, vzemiva primer naše gledalke, ki nam je pisala torej, na info@klepetobkavi.si in sicer ima težave z kalcinacijo v desni rami in je seveda tudi gibanje omejeno. Okay. Kaj lahko stori? A tukaj naj potem začne trenirati, pa naj čim več giba, tu, kljub temu, da jo boli, ali je tukaj najbolje, da gre kar k fizioterapevtu in se tam pravzaprav posvetuje, kako in kaj naprej? Ja, zdaj, če ima kalcinacijo odkrito z ultrazvokom, ali kako, ali z rentgensko sliko, kakokoli, diagnosticirana je kalcinacija, takrat je najboljše, da se najprej odkrije, ali je res samo kalcinacija vzrok. Ne, večini primerov so kalcinacije v rami, pa ni bolečin, ali pa kontra, ne, nimamo kalcinacije v rami, pa so zelo močne bolečine v rami, ne. Tako da ni vedno to vzrok. Tako da bi najprej svetoval to, da ne, dobro, najprej naredim dober pregled, lahko pri fizioterapeutu, lahko pri ortopedu. Na podlagi tega potem začnemo razmišljati, kaj bomo delali. Ne? Ali bomo začeli z neko določeno terapijo, nikakor pa ne svetujem z nobeno vadbo začeti odpravljati bolečine. Kot so že rekla par oddaj nazaj, vadba ni neko orodje, s katero bomo odpravili bolečine, če ukoliko prej nismo poštimali strukture. Ne, torej, če šrofe nismo prešrofali, če nismo kaj zategnili, tako kot pri avtu. Ne, pokvarjeno avto ne pelješ na dirkališče, ampak najprej k mahankarju. Ne. Isto je s telesom. Ne smemo pač najprej iti v nek telodrom, kakorkoli temu zreče, ne, v neko vadbeno situacijo, dokler ne odpravimo osnovnih strukturalnih patologij. Kako pa se kalcinaciji lotite v vaši fizioterapevtski ordinaciji, torej v Ljubljani, Novem mestu, smo rekli korpus? Na kakšen način? Ja. Jaz večinoma delam tu z globinskimi udarnimi valovi. So zelo uspešni in zelo, zelo dobro sanirajo kalcinacije. Sploh kalcinacije, ki so že sploh na začetku. Ne, poznamo tudi dva tipa kalcinacije. No, mimo grede so kalcinacije, ki so na začetku so bolj mehke, zelo podobne takemu gelaste. Ampak, a jih potem sploh človek opazi, če so na začetku te kalcinacije? Ukoliko povzroča bolečine. Ne, ponavadi kalcinacija več bolečin, recimo, če govorimo o ramenskem sklepu, povzroča takrat težave, ko se začne razgrajevati oziroma ko se začne bližati njena zadnja stopnja, zadnja faza nastajanja. Ampak tukaj ne. Sva potem znova pri temu, da kakor avto peljemo na servis, moramo tudi svoje telo, ja, kaj? Evo, in sicer zelo preprosto zato, da se preverijo stvari, a funkcionira vse tako, kot mora in zato ste seveda vabljeni v ordinacijo ali v Ljubljano ali pa v Novo mesto na brezplačni pregled in svetovanje. V nadrejevanju boste v glasnem bloku zasledili tudi telefonsko številko, torej, da greste preveriti, da mogoče, da je vse v najlepšem redu, ne? Recimo, ja. Da se potem hitro začne, ker je verjetno popolnoma tako. Drugačni rezultati so in čas rehabilitacije in okrevanje oziroma sama preventiva je popolnoma drugačna kot kurativa. Ne? Ja, sigurno. Ker ljudje, če grejo že preventivno na pregled oziroma pa če si privoščijo en tak servis, ne, še lahko temu rečem, je veliko boljše, veliko dobrodošlo, ne, ker lahko ogromno stvari preprečimo ne, in oziroma preprečimo neko poslabšanje stanja. Sploh pa pri ljudeh, recimo, kar danes sem enega pacijenta, nekatere že čutijo težavo v križu, podobno išijo, so že junija meseca, se potaplja in tako naprej, ampak je nekako zadevo malo zamogočalo, ne, preko vse bo v redu, se je res stanje se izboljšalo, ampak še enkrat samo izboljšalo, ni pa se odpravilo. Ne. Pravi, še vedno sem čutil težave, potem smo pa septembra ponovno na potapljanje in pri ne, predstavljanje je klenke me pa tako zaštihalo, da sem pač mogel odpovedati cel teden uživanja. Ne? Ampak tukaj imamo verjetno kar problem Slovenci v tem smislu, da kar pustimo, kar ne boli neki cajta, pa kar hočemo, ampak bolečina nas opozarja, da je nekaj narobe. In tudi, če vzamemo analgetik, ki nam v bolečino ubije, vzrok še vedno obstaja in to je treba sanirati vzrok. Tako, vedno. Vedno je treba iskati, kje so ključni problemi, kje nastanejo, kakšni so vzroki teh težav in potem na osnovi tega pa začeti odpravljati težave. Ne? To delamo pač v naši fizioterapiji zelo vestno, zelo, zelo odgovorno. Vedno pregledamo praktično celo telo. Vsake bolečine, ki pridejo, pač naredimo na take orientacijske teste, skoraj celega telesa, razen v primeri, kjer je očitno, da so težave res samo v nekem segmentu. Ne? Drugače vedno, ker veliko krat se tudi fizioterapeuti med sabo pošalimo, lej, imaš bolečine v kolenu zaradi zamaknjene čeljusti, ne? Kar je v nekaterih primerih tudi zelo res. Ne? Ja. Toliko smo biomansko povezani, ne? Praktično smo kot ena, telo je kot ena, en gel. Ne, in neka sprememba na eni točki telesa ne povzroči lahko čisto na drugem koncu telesa vidne znake.
Ne, in ni nujno, da tam, kjer boli, kjer je takrat vidni znak ali pa simptom, da je res tam težava. Ne. Veliko krat so težave nekje leta in leta nazaj, recimo. Ne. Zanimivo. Ja. Recimo problemi poškodb kolena pri mladih letih, ne, lahko povzročijo potem bistveno večje težave v nasprotni rami. Recimo, ne. Pa se sploh ne ve zakaj, kako. Potem, ko začnemo raziskovati telo, ne, ko začnemo ugotavljati, kje so te povezave, vidimo, ja, se viste pa nekaj težavo že prej dolga leta nazaj. Ja, se res paru sem, ne, zbil sem si koleno, poškodoval sem si, ne vem, notranjo vez. Pa se pa se poštimal, se veste, kako je bilo 20 let nazaj, smo na hitro namazali, pa šli naprej. Ne. Vse ima pa težave, recimo, z ramo, ne, ampak nič ni počel, nič ni takšnega delal, ne, ampak skozi leta, ker je telo poskušal nekako, ker ta gel poskuša vedno ohraniti neko simetrijo, ne, bliže, čim bliže simetriji, ker nismo čisto simetrični, jasno, ne, ampak čim bliže simetriji poskuša ohraniti telo, ne, zadeva potem pride v tako stanje, da enostavno povzroči potem težave na drugem koncu telesa. Blazno zanimivo. Ja. Blazno zanimivo. Ja, smo zelo zanimivi, ne, telo kot stroj, ne. Isto kot pri stroju, recimo, ne, ko imaš težavo, sploh če se pogovarjaš z mehankarji ali pa strojniki, ne, veliko krat sploh pri tisti stroji, kjer je veliko zobnikov, ne, se pokaže na eni strani težava, na koncu gotovijo, da je to zobnik na začetku stroja dela težavo. Ne. Podobno je z telesom. No, odlično. Najlepša hvala, Izidor, za tale prispevek danes. O čem bova govorila naslednjič, ko se vidimo in srečava? Naslednjič se bo mogoče malo bolj posvetila cervikobrahialgiji, to je bolečina v povezavi z vratom. Aha. In z roko. To je bolečina, ki izvira nekako iz vratnega predela in se širi v roko. Ampak to se pa marsikdo boli, a ni to eden od znakov za kakšno kap ali pa kaj tašnega? Pa tudi lahko. Večinoma gre po levi strani, naj bi bila, ampak za kape več znakov. Ne. Ja. Najpogostejši je resevanje bolečine v roko, lahko bolečina v vrat, v predel brade. Ne. Tako da lahko v predel križa, tudi to so take zanimive stvari.